Moje ime je Mirjana Marinčič. Svoj drugi dom sem v podloški šoli našla leta 1996. Na ogled in na razgovor sem prišla z dvema majhnima deklicama. Sin je bil že v prvem razredu. In od takrat sem se tukaj kar udomačila. Ko sem začela tukaj delati, je bila vodja podružnice gospa Jelka Tršelič do svoje upokojitve in potem jo je nadomestila gospa Mija Cerle. Okrog leta 1999 smo se začeli pripravljati na devetletko. Takrat so zbirali prostovoljce, kdo bi se šel na novo izobraževati. Vedno so me zanimale novosti, vedno sem hitela nekam še nekaj. In tako sem se pripravila za devetletko in vstopila v šolo kot vzgojiteljica. Tako da smo zdaj zadnjih nekaj let res čakali, kdaj se bodo izpolnile obljube, da dobimo novo šolo. In imamo jo. Presrečne smo, vesele, je drugačna kot naša stara šola. To je nova lepotica, ki je zaenkrat še glasnejša, ki še ni dobila svoje mehkobe. Ampak vso to mehkobo in toploto ji bomo dali mi s svojim življenjem, s svojim smehom, z izdelki, ki bodo po stenah, tako da bomo veseli in zadovoljni. Leta 2001 se je devetletka začela, 2002 smo pa že praznovali stoletnico podloške šole in spomnim se, koliko ur je bilo potrebnih, da je nastal takratni zbornik. Takrat sva s kolegom Mitjem Valentincem delala ure in ure tudi po noči, ko sva iskala podatke in iskala ideje in se pogovarjala z ljudmi, mnogih ni več, ki so se takrat z nama pogovarjali, da sva v bistvu nekako shranila tudi to ustno izročilo o tem, kako je šola nastala. In moram reči, da je tista prireditev kar nepozabna. Zelo sem vesela in počaščena, da sem bila povabljena k ustvarjanju umetniškega filma, kratkega filma, o zgodovini šolstva, kjer sem lahko sodelovala z mlado režiserko, ki je bila tudi moja učenka, z Emo Žičkar, z njenim očetom Bojanom, z Damjano, s kolegico in prijateljico Klaudijo Mirt, ki je pomagala pri oblikovanju scenarija in je tudi avtorica pesmi, ki je bila zapeta v tem filmu. Primož, pianist, je bil tudi naš učenec. Skratka, ta film je tista nepozabna točka v vsem mojem ustvarjanju v tem času. In seveda sama prireditev, kjer smo zopet dokazali in pokazali, da smo posebni, da nam je lepo, da se imamo radi, da radi sodelujemo in da radi pojemo. Film in prireditev pa si lahko ogledate na spletni strani krajevne skupnosti Veliki Podlog. Sem Anica Netahli, učiteljica razrednega pouka. Moj začetek je pred večimi leti. Leta 1987 sem prišla prvo leto delati v Leskovec na matično šolo. Potem pa sem prišla za eno leto v Veliki Podlog. Že takrat sem se nekako nalezla tega kraja, ljudi in same sredine. Tako da sem se po 7 letih, ko sem bila še potem v Leskovcu, sem poučevala Rome, se vrnila nazaj v Veliki Podlog in tukaj sem sedaj 25-26 let. Pred 4 leti, ko je šla gospa Mija v pokoj, sem prevzela njeno vlogo vodje podružnične šole in v tem času, v bistvu tista prvi
šok, ne, boš pa vodja šole, je bil malce negotov, ampak sem takoj ugotovila, da če si vodja šole, nisi kot vodja sam po sebi, kot to samo ime pove, ampak če delaš v sredini, kjer so ljudje, ki te podpirajo, s katerimi se dobro razumeš, je potem delo enostavno in si lahko vodja. Mnogokrat se zgodi, da hišnik je kje na poti in potem, če se je še prej v šoli zgodilo kakšna napaka na vratih ali kakšna ključavnica, pa so rekli, pa pojdimo po učiteljico Anico, bo ona to že znala urediti. Nekako po vseh letih sem se na šolo, ki me je spremljala od samega začetka, zelo nekako navezala. Bil je moj drugi dom, bila ena taka duša šole v Velikem Podlogu, ampak kljub vsemu smo pa vseeno strmeli po novi šoli. Bili smo zelo veseli in smo tudi sedaj zelo, zelo ponosni, da smo prišli do nove šole, da je šola takšna, kot smo si jo želeli, svetla, velika, prostorna, kjer lahko v miru odpremo okna in zadihamo sveži zrak, tako da smo res veseli, da smo dočakali ta dan. Sem Tatjana Longo, v bistvu sem domačinka, živim v Velikem Podlogu, zdaj bo že 28 let, je bilo septembra in ravno toliko let tudi učim. Začela sem svojo službeno pot, sem začela na osnovni šoli Leskovec in potem po enem letu nekako sem prišla že kar v Podlog in od takrat poučujem tukaj četrti razred. Prijetno se počutim, tudi šola mi je nekako kot drugi dom. Pravijo, da sem še take tiste stare sorte učiteljic, ko smo na šolo zelo navezane, na službo in mi je prijetno, če je prostor urejen in da ljudje, ko pride, da se tudi dobro počutijo. Se že navadili, ker na boljše pravi, da se ni težko navaditi. Še vedno pa zahajamo, kdaj pa kdaj gremo še kaj pokukati v staro šolo, še vedno gremo kaj iskati tja. Tako da ne, navadili smo se pa že, je prijetno tukaj v novi šoli. Romana Dirnbek, poučujem v prvem razredu podaljšano bivanje. Po poklicu sem sicer vzgojiteljica, vendar že ves čas delam v oddelku podaljšanega bivanja. Na tej šoli sem 19 let. Zelo sem se vživela v ta kraj, zelo sem rada tukaj. Zdaj je že skor moja polovica penzije tukaj zaslužene. Polona, pišem se Senica, v Velikem Podlogu sem leto že 17. leto. Nikoli si nisem mislila, da bom tukaj ostala toliko časa. Veste, mi vsako leto zbiramo star papir, ne? In potem gre cela generacija, od prvega do četrtega si izberemo eno predstavo, gremo v Ljubljano na ogled te predstave, ponavadi se ustavimo na počivališču Smreka, kjer pojemo malico, gremo na stranišče in potem nadaljujemo pot proti Ljubljani, ne? In jaz sem šla pač pogledat za avtobusa, če so vsi otroci, če je še kdo od otrok na stranišču, in avtobus se je odpeljal brez mene naprej.
No, leto smo se končno preselili v novo šolo. Ves čas smo se že spraševali, kdaj bo ta trenutek, kdaj bomo šli, kdaj bodo stvari preseljene. Nekaj stvari imamo sicer še v stari šoli, moji romski lanski učenci me vsak dan sprašujejo, kdaj gremo nazaj, kdaj bomo še kakšno stvar, ker mi ponavadi pomaga prinesti. Ker veste, da do en dan pred odprtjem šole nam dvigalo ni delalo. Ne? Moje ime je Maja Koritnik, sem učiteljica razrednega pouka. V Leskovcu sem 4 leta, leto pa pol pa tule na podružnici sedaj. Od vseh deklet tule sem ta zadnja prišla, imela sem željo ostati na podružnici po začetnem nadomeščanju učiteljice Anice. Razlog, da sem potem želela tle ostati, je to, da je vse skupaj manjše. Manj otrok, manjša šola, manjša ekipa deklet. Sem se pa z njimi takoj na poseben način povezala in mi je med njimi lepo in prijetno. Jaz si želim tu ostati do penzije po domače. Ker meni je med njimi zelo, zelo lepo in prijetno. Sem to, kar sem, vse se dogovorimo, vse se zmenimo, tako da mi je zelo lepo. Sem Mija Crle, prihajam iz Krškega. Tukaj živim že 40 oziroma 42 let, drugač pa prihajam iz Gavruke pri Litiji. Zakaj sem se odločila za poklic učiteljice? Ko sem bila še čisto mala, ko še nisem znala govoriti, sem vedno rekla, šica lepo biti. In potem se je bilo treba nekaj odločiti. Pisala sem se na razredni pouk, imela sem za narediti par izpitov in ko sem se prvič odpravljala v Ljubljano, me je še bivši ravnatelj, gospod Plut, pač vprašal, če bi jaz delala v Velikem Podlogu. Res sem vesela in zadovoljna, da sem bila lahko vsa ta leta, celih 36 let v Podlogu. Tukaj v Podlogu sem začela poučevati 4. razred. Takrat je bilo število učencev tam od 22 do 27. Veliki razredi so bili. Potem sem imela pa spet eno veliko srečo, ker me je gospa Zdenka Žičkar, ko je šla v penzijo, poklicala k sebi in je rekla, jaz bi pa tebe predlagala, da mene zamenjaš v prvem razredu. Jaz sem si pa to vse skozi želela. Ko se je upokojila gospa Jelka Tršelič, sem prevzela njeno mesto kot vodja podružnične šole in sem bila zelo skeptična, kako bo to meni šlo. Ampak potem sem ugotovila, da kar obvladam to stvar in moram se pa tudi zahvaliti vsem mojim sodelavkam, ker so mi vedno stale ob strani. Zelo bi bila zadovoljna, da bi lahko delala v taki šoli, čeprav sem svojih 41 let oddelala že v stari šoli.